Tudi če zaustavimo svet, bodo zgodbe ostale. Zgodbe so v teh nehvaležnih časih nastajale tudi v študijskem krožku Kamišibaj Vrtiljak. Pred kamero smo povabili Floro Otoničar iz društva HNUM, ki kot mentorica študijskih krožkov že leta skrbi za neformalno krepitev znanja na Postojnskem. Vi ste mentorica študijskih krožkov, ki so taka posebna oblika neformalnega izobraževanja, pa če nam jih malo predstavite. Ja, študijski krožki so projekt, vseslovenski projekt, ki poteka že več kot 25 let. Takrat je Andragoški center, to je krovna organizacija za izobraževanje odraslih, pozval vse izobraževalne ustanove, ki jih neformalno izobraževanje zanima, da se udeležijo posebnega izobraževanja za mentorje študijskih krožkov. Takrat se je prijavila naša jezikovna šola Atena, društvo HNUM se je pa projektu priključilo pred 3 leti. Projekt že vse skozi podpira Ministrstvo za izobraževanje, znanost in šport, koordinira pa Andragoški center. Na kakšen način izbirate ideje za študijske krožke in kdo se na njih običajno prijavi? Ideje prihajajo od ljudi in to je ena velikih razlik med formalnim izobraževanjem s predpisanim programom in neformalnim izobraževanjem, kakršno je študijski krožki. Zbiramo jih pravzaprav skozi vse leto, vsak dan ljudje nas lahko pokličejo, nas ustavijo na ulici, povedo, kaj jih zanima, kaj bi si želeli in ko zberemo skupino najmanj 5 ljudi, ki jih neka tema zanima, pričnemo s študijskim krožkom. Recimo, če pogledamo sedaj par let nazaj, s katerimi temami se v študijskih krožkih vi kot mentorca večinoma ukvarjate, kaj so tiste stvari, ki najbolj privlačijo ta krog ljudi? Največkrat se ukvarjamo z bolj umetniškimi temami. Začeli smo z slikanjem na svilo, pa vitraži in nadaljujemo z oblikovanjem gline, unikatnim oblikovanjem gline, ki se je, bom rekla, zelo prijelo, pa tudi slikanjem. In iz tistih skromnih začetkov so se študijski krožki zelo razvili v našem okolju, tako da tudi s svojim delovanjem so vplivajo na lokalno okolje in ga oblikujejo na nek način. Leto 2020 nas je vse postavilo pred različne izzive, ki jih mogoče nismo pričakovali. Kako je bilo z izvedbo študijskih krožkov v tem letu? Študijski krožki potekajo skozi vse leto, tako da v začetku leta smo z njimi začeli, tako kot ponavadi, učenje in druženje, na kar smo prekinili zaradi dane situacije, ampak ne popolnoma prekinili. Skupine so vzdrževale stike preko telefona, preko elektronske pošte, tako da na vse zadnje smo dočakali zopet tisto obdobje, ko smo ponovno zaživeli skupaj. Študijski krožek, o katerem se bomo danes pogovorili malo detaljneje, pa vključuje različne skupine ljudi, tudi tisti, ki so včasih mogoče bolj izločeni iz nekega družbenega življenja, če malo poveste več o tem. Ja, veseli smo v društvu HNUM in na Ateni in ponosni ravno na to, da v izobraževanje pritegnemo ranljive skupine. Veliko krožkov je potekalo v domu upokojencev in še bo, ko bo to možno. V krožku Kamišibaj pa smo, povabili gojence vzgojno-delovnega centra iz Postojne, ki so si želeli pripovedovati zgodbe. Krožek Kamišibaj deluje že 2 in v lanskem letu so udeleženci sami slikali na svoje zgodbe, ki so jih ustvarili. Letos so si pa zaželeli, da bi njihove zgodbe ilustrirali pravi slikarji. Kamišibaj je taka posebna umetniška forma, ki mogoče v Sloveniji še ni toliko uveljavljena, je pa vedno bolj prisotna. Pa če nam jo za začetek mogoče malo detaljneje predstavite. Kamišibaj
kaj sploh to je in odkot izvira. Kamišiba je umetniško pripovedovanje zgodb ob podobah. Izvira pa iz Japonske in k nam so ga zanesli leta 2013 gospod Igor Cvetko in od takrat se vse bolj uveljavlja. Na Japonskem je ta umetniška oblika pripovedovanja zgodb ob slikah dosegla svoj razcvet v 30. letih 20. stoletja. Takrat je, za primer, samo v Tokiu delovalo 3000 gledališč kamišibai. Kako zgleda to pripovedovanje? Tule imamo mini oder, ki se mu pravi butai, prenosni oder. Van ustavlja pripovedovalec, kamišibajkar, podobe, slike in ob njih pripoveduje pravljico, slike, menja in nadaljuje s pripovedovanjem pravljice. Mogoče še malo o tem, kako so kamišibai pripovedovali zgodbe včasih. Torej, v začetku se je kamišibajkar pomikal od prizorišča do prizorišča s kolesom. Na prtljažnik si je naložil tale odrček, butai, in se odpeljal do nekega kraja. Sabo je imel tudi lesene palčke, s katerimi je pritegnil z udarjanjem pozornost drugih, otrok največkrat, pa tudi odraslih, ki so se zbrali okrog njega. Sabo je imel tudi košaro s sladkarijami, da je še dodatno pritegnil otroke in začel pripovedovati zgodbo. Seveda je to pripovedovanje načrtoval zelo skrbno, tako da je zgodbo dokončal nekje na sredini, in se odpeljal in si tako zagotovil publiko še za naslednjič, ko se je zopet pripeljal. V Sloveniji, kot sem pa prej rekla, pridobiva kamišibai na priljubljenosti v zadnjih letih, tako da je nastalo celo društvo kamišibai. In v tem društvu je nešteto članov po vsej Sloveniji. Tale odrček je tudi že sam po sebi umetniško delo. Je delo ateljeja slikovetke, ki ga vodi Jerca Cvetko. In kamišibai so prepoznali kot izredno, izjemno pedagoško metodo, tudi pedagoški delavci, kot didaktično metodo. Umetniki pa so v njem našli nove izzive, nove možnosti ustvarjanja. Največ od kamišibaja pa ima seveda publika. Kamišibajkar s publiko vzpostavi en poseben odnos, posebno atmosfero, jo pritegne v svetove, ki so vzporedni tem realnim svetovom. In kamišibai pravzaprav združuje vse te umetnosti, pripovedovanje, pisanje zgodb, ilustriranje ter igranje. Na kakšen način pa so zgodbe nastajale v vašem krožku? K sodelovanju smo povabili pravličarko, postojnčanko Polono Ženko, ki je z udeleženci, to so bili gojenci vzgojno-varstvenega centra iz Postojne, če na jih kar naštejem, 5 jih je bilo, Branko Mrše, Nina Zakič, Elvis Jakomin, Jožica Sila in Lojska Vičič. Z veseljem so se lotili pisanja zgodb, ki so se dotaknile njihovega in našega vsakdana, pa tudi njihovega domišljijskega sveta, njihovih sanj, pa tudi stisk in problemov. Pritegnili smo tudi 3 postojnske slikarke oziroma ilustratorke, Jernejo Srebot, Amadejo Ris in Rebeko Petrovčič, ki so te zgodbe in pesmi tudi ilustrirale. Mogoče je naša novost oziroma prispevek k kamišibaju prav pisanje pesmi. Ponavadi se pišejo zgodbe. Tu je pa nekako nastala potreba po izraznem sredstvu, kot je pesem, na kar smo tudi ponosni in veseli. Ustvarjali smo, kot sem že rekla, 2 leti.
Lansko leto smo izvedli prireditev Kamišibaj Vrtiljak, kjer smo sodelovali s Postojnskim vrtcem v medgeneracijskem druženju otrok iz vrtca, naših kamišibajkarjev ter kamišibajkarjev iz Črne na Koroškem, ki smo jih povabili v goste. Letos pa smo se odločili, da naša dela razstavimo v podjetniškem inkubatorju Perspektiva iz Velikega otoka, ki nam je prijazno ponudil svoje prostore. Na odprtju razstave smo tudi prikazali, odigrali te zgodbe in pesmi v gledališču Kamišibaj in mislim, da smo poželi kar velik uspeh in zanimanje, ker to je na našem področju nekaj novega. Torej, zgodbari so sodelovali z profesionalnimi umetnicami, pa na kakšen način so recimo reagirali, ko so videli njihove zgodbe tudi v likovni podobi? Ja, težko je povedati to srečo, ki je zasijala na njihovih obrazih in v njihovih očeh. In tudi trenutek, ko so nastopili in poželi buren aplavz, je bil ganljiv, bom rekel. Je potrovala pri nastopu tudi kakšna trema? Pravijo, da ne. Tudi opazili je nismo, tako da so rojeni kamišibajkarji. Se bodo s kamišibajem ukvarjali tudi v nadaljne? Imate kakšne plane, kakšen nov študijski krožek se mogoče pripravlja? Ja, želeli bi ustvarjati še naprej, če nam bodo seveda razmere dovoljevale. Načrte imamo, tako da naslednje leto bi želeli napisati malo daljšo pravljico ob podpori naše pravličarke seveda, jo ilustrirati sami in s pomočjo ilustratork ter izdati v knjižni obliki. Pa sicer se obetajo kakšni novi študijski krožki, vi kot mentorca že planirate kaj tudi mogoče do konca leta? Ja, planiramo, plani so vedno. Tako da, kar se tiče razstav, planiramo že kar nekaj razstav na istem prostoru, torej v podjetniškem inkubatorju Perspektiva v Otoku. Prva bo odprta že 20. oktobra. Na njej bo razstavljala ena od ilustratork, Amadeja Ris. V naslednjem mesecu, torej v decembru, bo odprta naslednja, ker bo razstavljala druga od ilustratork, Jerneja Srebot, in v naslednjem letu januarja pa še Rebeka Petrovčič. Verjetno bomo razstavljali še vse naslednje leto z lokalnimi umetniki, kajti v statutu društva HNUM je zapisano tudi promocija lokalnih umetnikov.